Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Mimo vozni žegen z bonusom ministra za obrambo? Zakaj pa ne? Da je tradicionalni obred možen tudi z avtomobili, seveda z ustrezno varnostno razdaljo in masko, je danes dokazalo več župnikov. Tudi Grosupeljski, ki je pripravil tako imenovani drive-in žegen. Proti župnijski cerkvi svetega Mihaela so se tako odpravili številni obiskovalci v več sto avtomobilih. Blagoslovi Gospod te velikonočne jedi in te pridne dobre ljudi. Lepo, lepo, zelo lepo. Za silo bo v redu. Kaj pa imate danes s sabo? Pirhe pa šunke. Sonce in dež bi lahko rekli temu blagoslovu, ampak niti plohe niso odgnale množice vernikov, ki se tukaj zbirajo že od jutra. Mi imamo rad blagoslov jedil in na tak način lahko in zato sem se pač tako odločil. Idejo sem pa dobil v McDonald'su. Martin Golob vernike niti v času epidemije ne prikrajša za duhovno hrano. Bogoslužja opravlja kar preko družbenih omrežij in kot ugotavlja, je ta način duhovnega pastirstva učinkovit. Bohlonej, gospa, no. Da se vam roka nekdar ne posušila. Mi vas vedno gledamo. A res? Sicer pa so se škofje zaradi epidemije odločili, da je veljaven tudi blagoslov po televiziji in radiju, virniki pa lahko jedila blagoslovijo tudi sami. Ministru za obrambo Mateju Toninu, ki ste ga lahko opazili proti koncu posnetka, sporočamo, da ga mi prav tako redno gledamo. Tudi takrat, ko dela budalo iz sebe. Vi pa gledate 103. oddajo 4. sezone Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali, kdo ubija šport, korona ali športna oblast. V Sloveniji pa, to je zadnja tema, se je včeraj z odlokom vlade zaustavil tudi dobršen del organiziranih športnih dejavnosti, vključno z domačimi ligaškimi tekmovanji v kolektivnih športih na najvišji ravni. Izjema so le mednarodne tekme. Ustavljen je tudi večji del treningov. Na direktoratu za šport Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, ki ga vodi generalna direktorica doktorica Mojca Dupona, so danes odgovorili na javni poziv predsednikov kolektivnih panožnih zvez k omogočanju nadaljevanja tekmovanj tudi v času zaprtja in ga zavrnili. Generalna direktorica se na naše vabilo oddajo ni odzvala. Mi smo na mesto odgovornih, ki kot smo videli, se vabilo tako ali tako ne odzovejo, raje povabili neposredno prizadete in tiste, ki se na šport res spoznajo. V oddaji zato pozdravljam naša posebna gosta, športnega podjetnika Mateja Avanca in športnega direktorja nogometnega kluba Domžale Mateja Oražma. Toplo pozdravljena. Zdravo. Živijo. Zdaj, Matej in Matej, ne? Vidva živita za šport in pa tudi živita od športa, tako rekoč, pri čemer Matej Avanco je treba povedati, ti si zaradi epidemije moral celo spremeniti ime podjetja, ne? Prej ste bili Sportanco, zdaj se pa drugače imenujete. Kako bi ti recimo opisal to vašo kalvarijo ali pa kaj se je dogajalo s tabo, s vašim podjetjem, s tvojimi zaposlenimi v tem času epidemije? Ja, najprej lepo pozdravljeni. Ne vem, če je kalvarija prava beseda. Jaz bi rekel, da je bil to en izziv, en mogoče soočenje z neko novo realnostjo in pa hkrati tudi prilika, zato, da se morda v našem podjetju lotimo še česa drugega, pogledamo malce onkraj obzorja športa, zato smo tudi spremenili ime, kot si imenu, od iz Sportanzo v Spontanzo. Že nekaj časa smo se v resnici pogovarjali, da bi prišlo do neke spremembe. Odslej ne delujemo samo v športu, ampak smo pogledali tudi malček na stran kulture, predvsem, kar se tiče komedije, gledališče, stand-upa. Ampak v resnici je pa nam ta epidemija omogočila to, da smo mogoče našli neke rezerve, neke priložnosti, neke nove izzive za našo preobrazbo in iskreno upam, da bomo preživeli te težke čase. Pred letom dni, ko se je vse skupaj začelo, je bilo pa videti precej brezupno. Ja. Malo se zdi sicer, da si šel ali pa ste šli iz dežja pod kap, ne? Glede na to, da si šel iz športa še malo kulturo. Res je.
Okay. Ampak, Matej, uražem, ne? Nogometni klub Domžale. Zdaj, iz ene skrajnosti v drugo se mi zdi, gremo pri teh ukrepih, ki so posledica epidemije v športu ali pa v nogometu pri nas. Ne? Če ste v kakšnem od prejšnjih valov bili prisiljeni odigrati ligaško tekmo z vašim klubom, čeprav ste vedeli, da imate v kadru tudi okužene igralce, ne? Smo zdaj prišli do situacije, kjer je prva liga praktično prekinjena in so prepovedani tudi treningi, se pravi za profesionalne športnike, ki že itak veš čas, kar velja epidemije, morajo izpolnjevati zelo stroge pogoje, so te ukrepi posebej strogi. Kako bi ti recimo to opisal, to prehajanje iz ene skrajnosti v drugo? Ja, definitivno je to en velik nesmisel in to je beseda, ki se v teh dneh največkrat ponavlja in pojavlja. Naš primer je res specifičen od tega, da smo bili v avgusta, ko je bilo 50 okuženih na dan v Sloveniji, vsi v individualnih karantenah, do tega, da smo tekmo z Muro igrali, ko smo vedeli, da imamo okužene igralce in smo takrat vse te odločevalce, ki nam zdaj prepovedujejo tudi trenirati obvestilo, tem pa nihče ni nič naredil, ne, ko je dejansko prišlo do širitve. Ne. In neke trditve, ki jih direktorat za šport daje ven, da so klubi gojišče okužb, ne, in da jih mi širimo, to seveda ne drži. Pri nas v nogometu se testiramo od mnoga leta naprej pred vsako tekmo. Teh testiranj je mnogo več, protokoli so mnogo strožji, voditi moramo evidence, kdo prihaja na tekmo, nimajo vsi dostopa do vseh prostorov in tudi zaradi nas samih še toliko bolj pazimo. Tako da, kar se profesionalnega dela tiče, to je en izjemen nesmisel, ki mu ni para v Evropi. Jaz mislim, da je prišlo do neke napake, ki si je nihče ne upa iskreno priznati, da bi jo odpravil in zaradi tega smo danes tle, kjer smo. In za profesionalni šport je ta zadeva velik udarc. Mislim pa, da je skoraj bolj pomembno, da damo poudarek pa na mladinski šport in na tiste, ki so zaprti bliže prejšnje leto, 6 mesecev, zdaj, okay, recimo 11 dni, jaz iskreno dvomam, da okolikor se vračamo na semafor, da se bodo treningi za mlajše selekcije lahko nadaljevali in temu je namenjena tudi akcija, ki smo jo včeraj sprožili skupaj z ostalimi klubi in športnimi zvezami, pa tudi s sindikatom športnikov Slovenije, kjer želimo pač opozoriti, da se morajo te zapore za šport prenehati, ker enostavno škode preveč. Mislim, da je čas, da še kdo drugi tudi začne nositi breme te epidemije, ne samo otroci preko zaprtih šol in pa športniki preko zaprtega športa. Vse v tej akciji Tečemo za šport bomo govorili še nekoliko več v nadaljevanju, ampak tole me zanima, ne more biti slučaj, se vam ne zdi, no, da je šport recimo v Sloveniji tako zapostavljen zdaj v času epidemije. Vemo, imeli smo celo vrsto teh protikoronskih zakonskih paketov, noben praktično ni bil namenjen zgolj športu. Vsakič, ko se je opozarjalo na to, da je kateri izmed ukrepov diskriminatoren, napram športu se je v glavnem naletelo na gluha ušesa in še to zadnje, zdaj ta udarec, ne, med tem kukor lockdownom, popolnim zaprtjem, ki vidimo, da to ni, ne, ker praktično določene dejavnosti funkcionirajo normalno. Kako si vidi, da to razlagate, da Slovenija kot neka športna nacija, za tako se imamo, ima pa zdaj ravno med epidemijo pa tak odnos do športa, od organiziranega športa, profesionalnega športa, otrok, do čisto rekreativnega športa? Ja, Aljuš, že to, kako dolgo časa si potreboval, da si zastavil to vprašanje, kaže na kompleksnost tega področja. Šport v Sloveniji je panoga, ki si jo žal zelo različno predstavljamo, sploh si jo pa zelo različno predstavljajo naši odločevalci, pa ne glede na to, z katerega političnega pola prihajajo. Mislim, da to lahko govorim iz lastnih izkušenj, ne na pamet. Ker vsi po vrsti šport podcenjujejo, zelo redki od njih ga razumejo kot gospodarsko panogo, še redkejši od njih ga razumejo kot neko sodoben vzvod za borbo proti vsem, da rečem, nekim črnim sencam naše realnosti, torej socialnih medijev, nesocialnosti mladih generacij, skratka sprememb, ki vodijo ali pa naša družba drvi v digitalnost in s to epidemijo je ta
Hitrost digitalnosti se spremenila iz norga norenja po avtocesti v neko svetlobno hitrost. In šport je idealno orodje za borbo, tako proti epidemiji, kot proti sodobni digitalni realnosti, ali pa za doseganje neke sprege z novimi stvarmi. Pa ne samo šport, tudi vse ostale prostočasne dejavnosti. Ne moramo mi od mladih pričakovati samo, da se bodo formalno izobraževali, ampak jim moramo omogočiti tudi to neformalno izobraževanje in če je ta socializacija tako onemogočena, kot jim je onemogočena, pa ne samo v Sloveniji, ampak globalno v zadnjem letu, je to izjemno, izjemno težko. In od odločevalcev bi jaz pričakoval tukaj predvsem več razumevanja in širine. Torej, da športne klube, društva, zveze, ki so se v Sloveniji, lahko rečem, napram ali pa v primerjavi z ostalimi evropskimi državami, zelo dobro prilagodili te realnosti, predvsem pa so se jih prilagodili, vsi vemo, od PKP1 do PKP7 praktično šport ni bil omenjen tako rekoč v odstavku vseh teh protikoronskih zakonov, so se vseeno odzvali športniki, športni delavci, entuzijasti, vsi, ki delujejo v slovenskem športu, so se prilagodili, upoštevali navodila, delali maksimalno, da bi svojim članom, pa ne si bodo to super profesionalni klubi, kakršni so, ne vem, slovenske prvoligaške ekipe, ali pa do neke tretje ligaške ekipe v košarki, ali pa četrto ligaške, drugo ligaške odbojkarske ekipe, nekega hokejskega kluba, ki ni Olimpija ali pa Jesenice, rokometnega kluba v drugi ligi. Vsi so se skušali prilagoditi na način, da bi zadržali svojo dejavnost, da bi svojim članom omogočili treniranje in večinoma na lastne stroške. Kljub vsemu temu pa jih država še naprej tretira kot neka ne bodi ga treba zadnji nepomembni člen javne uprave in menjajo ga iz levega v desni žep, ko jim pa še šport daje v gospodarstvo, ko jim pa še pa šport daje v javno upravo. Vsekakor pa ne glede na to, v kateri žep ga stlačijo, ga ne podprejo finančno, da o razumevanju športa sploh ne zgubljamo besed. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, pa razmislimo o tem, kar je bilo povedano, ampak ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kdo ubija slovenski šport, korona ali športna oblast. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno Mateja Vanzo in Matej Oražem, pogovarjamo pa se o tem, kdo ubija slovenski šport, korona ali športna oblast. Šport je doslej poskrbel za neprecenljivo prepoznavnost Slovenije v svetu in to brez nekih izdatnih vlaganj, ampak z neizmernim trudom vsakega posameznega športnika in športnega delavca. Vsi se popolnoma zavedamo, da je zdravje ljudi na prvem mestu in mora biti prioriteta tudi vseh, ki o tem odločajo. To smo tudi dokazali, saj smo se ves čas vestno držali mnogih sprejetih ukrepov, mnogi med nami, pa smo se znotraj svojih panožnih športnih zvez držali še mnogo strožjih pravil. Velika večina med nami pa je bila velik del lanskega leta popolnoma neaktivna. Zato žal ne moremo prezreti dejstva, da ukrepi med seboj niso usklajeni in med drugim škodijo tudi slovenskemu športu. Matej Oražem, zdaj smo videli, ne? To je ta akcija, ki se jo ti že prej omenil v prvem delu oddaje, tečemo za šport, nogometaši se stopili skupaj. Res se zdi čudno povprečnemu človeku, glede na to, da gre za šport na prostem, ki itak poteka brez gledalcev. A ti veš za kakšno državo, ki bi recimo ta hip prekinila prvo ligaško tekmovanje v nogometu v Evropi recimo? Ne, od 55 članic UEFA 52 prvenstva potekajo, dva sta pa med polletno pavzo, na Malti so amateri, na Norveškem pa imajo drugačen koledar kot mi, pa še niso začeli, tako da absolutno nikjer
zadeva ni zaustavljena samo pri nas. Bi pa sam poudaril, no, da se akcijo ne podpirajo samo nogometaši, mi smo res pobudniki, mi smo s tem nekako začeli, ampak pridružili so se zelo hitro odbojkaši, košarkaši in tudi ostale zveze, posamezniki, športniki. Jaz vse vabim, da s tem upozorite na težave, ki se v športu pojavljajo. Osnovna ideja je pa predvsem, da želimo odpreti dialog. Želimo odpreti dialog in pa odločevalcem povedati, da v redu, če govorimo zdaj o koronski fazi, absolutno je največja črna pika, pa bi jo lahko na dva konca razdelil, na finančni del, kjer nismo bili posebej zajeti. Ne? Kolikor smo gospodarstvo, smo bili zajeti, kolikor smo pa šport, pa nikjer. Drugi del je pa pač to konstantno zapiranje, ki ima katastrofalne posledice. Ne? Samo od spomladanskega dela 20% upad sposobnosti raziskava, da po tem 4-mesečnem zaprtju, ta drugem, se 25 oziroma več kot 25% mladih ni vrnilo v svoje klube. To sta dva aspekta. Ne smemo pa mi tukaj pozabiti, ne, da je to prišlo na podlago let in let in let ignoriranja športa. In ni zdaj samo tukaj vprašanje ene vlade ali pa enega obdobja, ampak mislim, da gre za zelo dolgo obdobje, ko mi nimamo specializiranega ministrstva, ko mi nimamo nekoga, ki bi to sploh na državni ravni razumel in ki bi bil pripravljen pomagati. In temu je ta akcija namenjena, da se končno začnemo o tem pogovarjati in v končni fazi politične stranke pred prejšnjimi volitvami sem spremljal, mislim, da od 7-8 največjih je samo Nova Slovenija imela v enem majhnem razdelku, da oni so sicer zelo za šport, ampak to je bilo to. Nobene vizije, nobenih predlogov in pa nobene želje, da bi se športu pomagali. Je pa nenavadno, ne, Matej Uražem, se ti ne zdi, da če je 55 članic UEFA, ne, pač samo v Sloveniji je prvenstvo prekinjeno, ampak samo Slovenija ima tudi predsednika UEFA, ki se še ni oglasil glede te prekinitve prvenstva, se pravi prve lige in seveda vsega ostalega v nogometu. Oglašal se je že doskrat med epidemijo, je komentiral poteze vlade, tudi druge stvari politično, recimo glede nogometa se pa ni oglasil. Si ti pričakoval, da se bo predsednik UEFA oglasil vsaj zdaj pri tej prekinitvi, ne? Ker to praktično pomeni, da 11 dni se ne trenira, se ne igra prvenstvo, potem pa se mora takoj po koncu tega lockdowna nadaljevati, če želite končati ligo, tako da bi bilo vsaj približno prvenstvo regularno letos. Ne? Ja, bi pričakoval, da bi se predsednik UEFA na to temo odzval. Često komentira tudi drugo politično dogajanje v Sloveniji. Jaz mislim, da bi si slovenski nogomet zaslužil vsaj moralno podporo, če ne že kaj drugega. Sem prepričan, da bo v naslednjih dneh to storil in skupaj z vsemi ostalimi športniki v Sloveniji opozoril na težave, s katerimi se spopadamo, ponavljam, ne samo zadnji čas, ampak že zelo dolgo. Matej Avanzo, Matej je rekel prej posebno ministrstvo za šport, ne? Ampak vseeno, če pogledava ministrica, bivša športnica, dr. Simona Kustec, direktorica direktorata za šport, bivša vrhunska športnica, pa nekako ni videti, da bi imeli veliko razumevanja na ministrstvu za šport. Če bi bilo posebno ministrstvo, bi se to spremenilo, ker očitno bi rabili tudi posebne ljudi. Zakaj recimo ljudje, ki so na funkcijah in bi moral biti šport prioriteta, po tvoje pač nekako imajo to, ta šport kot neko zadnjo luknjo na piščali? Ne? Ja, zdaj jaz kar malo dvomam, no, da bi ministrstvo za šport pa rešilo vse probleme slovenskega športa. Ne. Starejši od mene so me naučili, da ko imaš problem, pa veš, da ga ne boš rešil, ustanoviš komisijo. Tako da, tukaj bi rekel, tukaj imamo problem, ki ga je zelo težko rešiti, bomo ustanovili ministrstvo. Tako da jaz bi rekel, da ta problem slovenskega športa tiči v 30-letja dolgem obdobju slovenskega osamosvajanja, kjer se nekako šport še vedno držijo v rokah neke nomenklature, ki se pa niso soočile z spremembami, ki so se zgodile v športu. Šport ni več samo tekmovanje, ni več samo neko dokazovanje ali pa ni več dovolj, da si dober. Res moraš biti vrhunski in moraš biti multitasker, ali pa, da tekmuješ pa z razvito Evropo, moraš imeti pa še veliko denarja. Mi tukaj pri multitaskingu še konkuriramo, pri organizaciji, entuzijazmu, ne bom rekel samo, da konkuriramo, ampak smo verjetno v vrhu ne samo evropskega športa, ampak svetovnega. Medtem ko pri budžetu, pri
tudi pri strokovnosti, ki je veliko krat odvisna od budžeta. Veliko krat se ljudje, ki so neuki športa, sprašujejo, zakaj imajo recimo, ne vem, neka nogometna profesionalna ekipa v stafu 30 ljudi. Verjetno v Sloveniji to pomeni 5 do 10, ampak v Sloveniji že te čudno gledajo, zakaj imaš 5 do 10 ljudi. Tako imenovani data science v športu je popolnoma spremenil šport. Skratka, šport ni samo nek trener, ki vodi klub, ampak je ta trener brez odlične organizacije, brez zajemanja podatkov iz vseh možnih naslovov, brez odličnega kondicijskega trenerja, fizioterapeutov, medicinske službe. Skratka, gre za cel skupek strokovnih služb, ki omogočijo nekemu športnemu kolektivu, društvu, klubu, zvezi, obstoj in to zahteva tudi določen budžet. In v Sloveniji smo vedno radi na vrhu. Ne? Vsi imamo radi Rogliča, Pogačarja, Kopitarja, Dragiča, Dončiča, Iličiča, Oblaka in tako naprej, vrhunske odbojkarje, vrhunske smučarske skakalce, alpske smučarje, gotovo sem zdaj še koga spustil. Ampak ne zavedamo pa se, da to tudi nekaj stane, država pa zmanjšuje sredstva za te iste športnike in hkrati zmanjšuje sredstva tudi, ki se delijo na podlagi državnih sredstev, torej prek resornega ministrstva in fundacije za šport. In vse to se pozna. In tako kot sem rekel, da družba je samo z večjo hitrostjo drvi v asocializacijo in v digitalizacijo, enako velja za šport. In naš šport trenutno je v res vse hitrejšem smuku navzdol, glede vseh prvin. Žal je pa tako, da naši res odlični športniki zameglijo realno sliko. In zunanja fasada slovenskega športa se še vedno blešči. Hiša, v kateri pa živi večina športnikov, je pa plesniva, precej bolj z virusom zasejana, kot je zasejana trenutno družba, ki jo pač daje ta nesrečna epidemija virusa COVID-19. Ampak še vedno jaz mislim, da ministrstvo za šport bi znalo bolj prisluhniti našim problemom. Vsaj neki ljudje bi tam bili, ki bi pač temu bili posvečeni, pa vsaj nekoga bi imel možnost interpelirati samo zaradi športa v končni fazi. Okay. Zdaj, kaj so problemi, ki so pa ta moment najbolj pereči in kje se nas ni slišali? Ne? Večkrat smo poudarjali, vadnine so zelo pomemben prihodek predvsem manjših športnih klubov. Ne? In vadnine po nekem avstrijskem modelu solidarnosti, ne? Da pogledaš, koliko so bile v lanskem letu v istih mesecih in da to zadevo nadomestiš, to ni niti velik strošek, niti strašno velik tehničen podvig, niti nikomor ne bi na robe hodil. Ne? Mi moramo vedeti, da velika večina slovenskih trenerjev je amaterjev. Amaterski trenerji, ne, popoldanski samostojni podjetniki, ne, ki imajo to kot dopolnilno dejavnost, to je v bistvu edina skupina, ki mi nismo zajeli v ukrepih. Smo dali nekaj študentariji, nekaj smo dali upokojencem, ki recimo nimajo nobenega resnega vpliva epidemija na njihov obstoj, medtem, ko smo na te ljudi popolnoma pozabili. Zdaj, klubi smo bili postavljeni v situacijo, bodi si, da on, na lasten strošek njih pokrivamo, bodi si, da jih pustimo brez teh prihodkov, ki so pa za večino seveda ključni za preživetje. In to je ta finančni aspekt, v katerem načeloma ni nikjer govora, ker tega nihče ni naprej posredoval. Ne? In jaz se strinjam v določeni meri, da tudi športne nomenklature, ki trenutno in pa že dolga leta stojijo, da rabijo nek pretres. Ne? Mi imamo olimpijski komitet, ki po mojem mnenju ni povsem demokratična organizacija, ker seveda ni logično, da ima rokometna zveza 60 tisoč člani, dva glasa na sami skupščini, enako kot, ne vem, pa bom rekel, hokejska zveza, ki jih ima pa 2000, ampak ima pa en glas zveza podvodnega hokeja, ki jih ima pa 17. Ne, in to so te zadeve. In ker OKS preko tega precej vpliva na politiko splošno slovenskega športa in so v bistvu edini sogovorniki, ki ga redno vabijo na njihovo posvetovanje, so seveda informacije, ki jih dobivajo napačne. Ker OKS ne daje pravih informacij. Ali je to tudi problem tega, da nogometna zveza Slovenije in ostale velike zveze niso tako etablirane, kot bi mogle biti v državah in da nimamo ljudi, ki bi znali te stvari povedati? Seveda, morda, do neke mere. Ampak odločevalci so tu zato, da pridobijo vse informacije in to moder odločevalec počne. To se pravi tistega, ki ve, povpraša in potem naredi tako, kot mu je ta svetoval. Pri nas pa že tukaj se zatakne, ne? Kje šele potem pri odločitvah.
Absolutno, jaz nisem nasprotnik ministrstva za šport. Nasprotno, zelo bi si želel, da bi ga imeli, in Slovenija kot država z tako športno tradicijo in neverjetnimi uspehi, ki smo jih nanizali, ne samo v zadnjem obdobju, ampak v celotni zgodovini naše države, še pred samostojnostjo, pač kaže na to, da bi si ne samo zaslužil, ampak da je to nekaj, kar je najbolj logična izbira. Ker se pa tiče olimpijskega komiteja, bi se pa tukaj bolj rekel, da mogoče na čelu z olimpijskim komitejem vsi v športu komuniciramo preveč vljudno, preveč džentlmensko, preveč smo potrpežljivi, preveč smo vajeni tega, da smo pač zadnji v vrsti za to, da sploh dobimo neko pozornost. In tega smo vsi, ki delamo v slovenskem športu, pač vajeni, in zato bi jaz tudi rekel, da v prvem in drugem valu so se vsi športni delavci pač zelo, bom rekel, podredili in bili vzor, kako ravnati v epidemiji, in s testiranji, in s prilagajanjem, iskanjem rešitev. Ne nazadnje, številni slovenski športniki in športni delavci so se izpostavili za promoviranje nošenja mask, držanja distance. Niti nisem zasledil športnikov, ki bi se prav posebej politično profilirali. Pa mirno lahko rečemo, da je ta vlada pri komunikaciji pač dela napako za napako, pri športu pa sploh ne bomo, je brez veze diskutirati, ker ne da so delali napako za napako, ampak za šport niso naredili nič. In to je pač dejstvo. In to bi jaz pričakoval, da bi imeli v športu nekoga, ki si upa zakričati, ki si upa argumentirano povedati. Ni potrebno žaljenje, neki idiotski tviti. To sploh ni potrebno, ampak če pa nekdo z argumenti, kakršnega je prej Matej navedel, da 54 držav v nogometu lahko deluje naprej, medtem ko Slovenija pa ne, potem je s tem nekaj narobe. In to bi jaz pričakoval od naših odločevalcev, da obstaja tudi odgovor, se upravičujem, naredili smo napako, pripravljeni smo se pogovarjati o določeni adaptaciji, spremembi. Ne, mi pa v teh levo-desnih zgodbah pozabimo sploh na kompromise, na pogovor, na dialog, in potem se najdejo take rešitve, ki lahko vodijo recimo v to, da bo 15. aprila na ligaški tekmi, potrkam tule na les, nek igralec Domžal se poškodoval zato, ker 10 dni ni treneril. Ne vem, če si lahko zamislite, že ko si 10 dni na dopustu in izklopaš glavo, pa napišeš e-mail po 10 dneh, se ti zgodi, da pozabeš, kaj je kakšna črka na tipkovnici. Za nekega nogometaša, ki je vajen avtomatizmov, stalne rutine treningov, zadrževanja mišičnega tonusa, je to, da bo kar naenkrat vržen v to, da igra 90 minut gladiatorstva na igrišču, pač šok. In to ni nek reset button, ki ga lahko pritisnemo in potem znova revitaliziramo, ko se nekdo spomne, da pa je na vrsti 12. april. Ja, jaz sem rekel, da športniki niso kot luč. Ne? Luč lahko gasneš, pa prežgeš, pa bo enak delovala. Ne? Mogoče kot reflektor, kar rab nekaj časa, da se zagreje, ne, te stare sorte. Ampak če se mogoče malo manj korekten, mene je izjemno danes zmotil, predsednik republike je šel danes tvitati in čestitati Rogliču in Pogačarju. Ne. In to je točno ta dvoličnost, ki smo jo skozi leta vajeni strani vseh politikov. Ko nam gre dobro, ko osvajamo medalje, vsi pridejo. Spomnimo se, koliko časa so stadion obljubljali od 2000, pa 99, 2000, 2002, pa smo ga dobili potem 10 let kasneje, pa še to je zaradi tega, ker je gospod Janković zadevo sforsiral, drugače ga nikoli ne bi imel. Ne? In da predsednik republike to tvita, ne? Ker je sicer fino, vsi smo na to ponosni, ampak apsolutno nepomembno za stanje v naši državi, obenem pa ne opozori na stanje športnikov, ki ostajamo v Sloveniji. Ne? Ona dva ima ta srečo, da sta zdajle, mislim, da v Baskiji. Ne? Mi, ki smo pa doma, če bi imeli zdajle dirko po Sloveniji, ok, mednarodno tekmovanje, verjetno bi še nekaj naredili, ampak naši mladi kolesari pa danes ne smejo iti trenirati organizirano. Kje je tukaj smisel in kje je tukaj prava podpora športu? In to so ljudje, ki so v politiki že
zelo dolgo časa in tega niso dojeli. Ne? In tudi niso dojeli, kako patetično mahanje zastavo izpade na takšnih tekmah, ne? In pa tiste izjave o čiščenju, čiščenju kopačk in te zadeve, ko je bil gospod Pahor še predsednik uh-huh. vlade. Ne? Mislim, da je bilo tega govoričenja preveč. Mislim, da mi rabimo predvsem akcijo, da mi rabimo nekoga, ki se bo za šport zavzel in ki bo pomagal, da bodo tisti argumenti, ki jih ni malo v športu in ni nas malo tistih, ki jih podajamo, slišani tudi na najvišji ravni. In to je naloga vodeče politike, sploh pa na področju športa in pa tistih, ki so tam zato, da poudarjajo tudi probleme državljank uh-huh. in državljanov. Zdaj, danes, preden sem šel na to oddajo, sem prebral en naslov kolumne, priznam, da kolumne nisem imel več časa prebrati, prebral sem pa naslov, ki je bil objavljen na portalu RTV Slovenija in sicer nikoli, mislim, da je šlo nekako v to smer, nikoli debelejši otroci, odrasli pa še slabše. Ne? Se pravi, šport otrok, da se še o tem malo pogovarjamo. Organiziran šport otrok, 4 mesece praktično še več ga ni bilo, potem zdaj en slab mesec je bil dovoljen, zdaj je spet prepovedan. Kako na ta način sploh te otroke še prepričati po vajnem mnenju, da je šport pač nekaj, s čimer se je vredno ukvarjati, graditi neko športno karijero in tako naprej. Vemo, vsi ne bojo profesionalni športniki, še manj bo vrhunskih športnikov, ampak vseeno, a lahko si prevošimo v Sloveniji, da praktično generacija, dve, še več, enostavno na ta način zgubimo. Največji problem je to, da mi izgubljamo tiste športnike, ki so, ali pa tiste mlade športnike, ki so bolj ljubiteljski. Tisti, ki so vrhunski, ki so perspektivni, nam sploh v starejše ekipe se je vrnili praktično vsi, ki jih imamo. Ne? Medtem, ko se v manjše sredine, v manjše klube, enostavno igralci in pa fantje in pa dekleta niso vračali. In to je tisti problem, ki ga bomo naredili, tako kot sem že omenil, več kot četrtina otrok se ni vrnila. In zdaj, če pogledamo samo primer občine Domžale, mi imamo približno 36 tisoč prebivalcev in od tega je 3600 otrok, ki se ukvarja športom. Torej, 10% prebivalcev občine Domžale je otrok, ki se športom ukvarjajo. Zdaj pa tukaj odzemo četrtino in je to med 600 in 900 otrok, ki bojo samo v občini Domžale prenehali se redno in organizirano ukvarjati športom. In kakšen je odgovor države? Ni finančne pomoči, dodatno se zapira. Ne? Namesto, da bi zdaj vložili vse trude v to, da zalaufamo, začelo se je lepo vreme, ogromne stvari se mm-hmm. lahko zunaj počne, povsem varno, tudi z mladimi. In to je tisto, kar si želimo in to je tisto, za čemer si je treba prizadevati v teh časih, ki nikomor niso lahki. Ampak nikakor pa ne moramo pristati, da bojo pa zdaj otroci tisti, ki bodo nosili pa glavno težo te epidemije. Težo sem rekel z namenom, kajti to so dejstva. Ne? Potem se teža povečuje, predvsem pa sposobnosti. Ne? Se teža sama ni problem, teža pride pa gre v končni fazi. Uh-huh. Ampak fizične sposobnosti, koordinacija, zmožnost narediti počep, poskok, plezanje, te stvari se izgubljajo in kot je Matej že v začetku povedal, ne, v današnjem času, ko jih je tako težko izpred računalnika spraviti ven, da igrajo nogomet, da potem še nič ne pomagamo, je pa res nesprejemljivo. Ja, pri čemer recimo vodja svetovalne skupine pri NEZ zatrjuje, ne, otroci se bodo vrnili v šole 12. ne glede na to, kakšno bo epidemiološko stanje, v športu pa spet ničesar ni bilo rečeno. Ne. Matej Avanzo, zakaj recimo država po tvoje ne gre v športne bone. Ne? Če smo imeli turistične bone, bi lahko imeli tudi športne bone. Matej Ražem je prej že rekel, ne? Zavadnine recimo v klubih, pa bi lahko za otroke to unovčil rekreativno, kakorkoli. Skratka, to bi bila neka taka stvar, ki bi po moje bila dobra in smo videli na primeru turizma, da se to da izvesti. Ne? Ja, absolutno bi bila to neka ideja, ki bi pomagala slovenskemu športu. Ampak rešitev je predvsej bolj kompleksna in uh-huh. problem trenutno, verjetno ne samo v Sloveniji, verjetno je to globalen problem, je, da se ukvarjamo z virusom COVID-19, kot da je to edina tema, ki sploh še obstaja. To je prva tema piknikov, sprehodov v naravo, verjetno skrivnih garažnih zabav. Skratka, COVID je neka tema, ki je pokrila vse preostale probleme. Uh-huh. In ko smo se pogovarjali o tem športu mladih, šport mladih je še za športom, ki je obče zanimiv, torej nek mainstream šport, ki ga gledamo vsi lahko po televiziji.
Sam prihajam iz malega ljubljanskega košarkarskega kluba, košarkarskega društva Ježica. Naši člani igrajo v tretji ligi, klub ima približno 100 otrok in lahko iz prve roke povem, kako to zgleda v košarkarskem tretji ligašu. Tukaj smo vsi entuzijasti. Z izjemo enega profesionalnega trenerja in pa nekaj honorarnih trenerjev, vsi delamo brezplačno, celo svoj denar vlagamo v to, da klub sploh deluje. In ta isti klub se more soočati, in to je samo primer, verjetno je takih klubov v raznih športih v Sloveniji nekaj 10 ali pa celo nekaj 100, ki ga hočem povedati, Aljuš, ti si rekel, 12. aprila se odpre šola. Ja, ampak ravnateljem šol, osnovnih šol, ki so pod ingerenco občin, pa ravnatelji odločajo o tem, ali bojo odprli dvorane tudi za športna društva oziroma za njihove najemnike. Jaz razumem, da rekreativcem zapirajo vrata, ker pač recimo te niso tako pomembni in rekreiramo se vsi lahko, da gremo na bližnji hrib ali pa na sprehod ali pa teč nekam. Medtem ko pa ravnateljem skratka dajo v roko žezlo, s katerim sprejemajo odločitve. In ravnatelji, večina njih ali pa vsaj nekateri, v strahu, da ne bi naredili kaj narobe, da ne bi oni prevzeli odgovornosti za morebitno okužbo, ki se vedno lahko zgodi v še tako hermetično zaprto mehurčku, še dodatno zaprejo za nekaj dni, za nekaj tednov svoje šolske objekte, športne objekte, športnim klubom. In nogomet ima to srečo, da lahko trenira zunaj. Tudi verjetno pojutrišnjem, ko bo minus 10 stopinj, to ne bo možno. Ampak prvič, naslednjič bojo lahko trenira zunaj. Še košarka se sem in tja, ali pa večinoma lahko organizira zunaj. Medtem ko so športi, ki se jih zunaj ne da trenirati, ne? Ali pa veliko težje. In recimo košarka se delno lahko prilagodi, je odvisna od vremena, ampak tudi to smo počeli, organizirali zunanjo vadbo, se odpovedali vrdninam, da ne bi starši bili jezni, ker otrokom nismo omogočili treningom v notranjih površinah. Ampak hočem samo, v bistvu hotel sem samo povedati to, da iščemo rešitve in smo iskali rešitve in vedno v skladu z pravili, z predpisi in z smernicami NIJZ. Če pa si prvošmo kdaj kakšno kritiko, ki je argumentirana, ki je včasih tudi pikra, pa jaz mislim, da je to samo poziv k dialogu. Žal pa iz druge strani ta dialog ne naleti na nič drugega kot samo na gluha ušesa. Ja, to se mi zdi zanimivo, ne? Ker če primerjamo s kulturo, kulturniki so zelo glasni, tudi imamo občutek, da so nastrojeni proti aktualni oblasti ali pa aktualna oblast proti njim, ampak resorni minister se je pohvalil, da je zagotovil rekordno visok proračun za kulturo v tem času. Ne? Zanimivo pri športu, o tem ne moramo govoriti. Matej Oražem, pol minute, še imamo zaključna beseda. 12. aprila, kako naprej? Jaz upam, da je popolnoma normalno, tako kot smo zaključili pred nekaj dnevi. V zaključek mogoče bi samo povedal, da jaz se res trudim v svojih javnih nastopih, kadar imam možnost poudariti to, kar je Matej zdaj povedal. Obstajajo klubi, ki so majhni, kjer delujejo predvsem entuzijasti. Na njih ne smemo pozabiti, malo se moramo posuditi s pepelom. Mislim, da ne največje zveze, ne največji klubi nismo temu posvečali dovolj pozornosti in temu je potrebno posvetiti več pozornosti in predvsem je treba tem društvom pomagati, ker to je srž slovenskega športa, iz tukaj vse skupaj izvira in brez tega celoten šport pade, lahko se mi gremo še ne vem kakšen profesionalizem. Ja, res je. Matej Avanzo, Matej Oražem, najlepše hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil Športu na pomoč, že 560. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali ustavno obtožbo predsednika vlade in zakaj si jo je zaslužil. Ne zamudite in pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.